Hvala županu za vabilo, da nas je sprejel in namenil nam ta darila. Veseli nas, da nas podpira v naših prizadevanjih, da prikažemo Novo mesto in novomeško košarko v čim boljši luči. In mi se bomo jasno še naprej trudili, da bomo čim boljši prikazali čim bolj atraktivno igro in privabili gledalce v dvorano. Košarkari novomeške Krke so v letošnjem letu dosegali pomembno lovoriko, torej zmaga v drugi jadranski ligi, s tem seveda tudi dosegli uvrstitev v prvo ABA ligo v naslednji sezoni. Tudi z odličnimi igrami v ligi za prvakov so dokazali, da bo letos eden glavnih kandidatov za naslov državnega prvaka. Mi smo veseli, da v Štuklevem letu imamo toliko teh športnih uspehov in seveda vsak tak naslov nam seveda dopolnjuje to zbirko uspešnosti novomeškega športa. Verjamem, da je košarka tista, ki ima več desetletno tradicijo v Novem mestu in da na tej podlagi lahko gradimo uspehe tudi v prihodnje. Jaz res želim, da bomo letos stiskali pesti za naše košarkarje v polfinalu in tudi v finalu državnega prvenstva in da se morda tudi še letos vidimo na Rotožu in proslavimo kakšnega od uspehov.